Dober dan, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova 24 TV. Danes smo bili znova priča eklatantni zlorabi preiskovalne komisije, ki jo vodi poslanka Mojca Šetinc-Pašek. Leta želi namreč utišati vsak kritičen glas v preiskovalni komisiji in je zato Žana Mahniča, poslanca Slovenske demokratske stranke, določila za pričo in ga tako izločila kot člana preiskovalne komisije na podlagi člena zakona, za katerega je ustavno sodišče ugotovilo, da ni skladen z ustavo Republike Slovenije. Mahnič je ob tem opozoril tudi na predlog poslanske skupine SDS, da naj se komisija razširi tudi na preiskovanje financiranja kampanje politične stranke Gibanja Svoboda, kar pa ni obrodilo sadov. Prispevek je pripravila Pia Porenta. Mojca Šetinc-Pašek želi utišati vsak kritičen glas v njeni preiskovalni komisiji in je zato Žana Mahniča, poslanca SDS, določila za pričo in sicer zaradi petih delnic, ki jih ima pri medijski hiši Nova 24 TV in ga s tem izločila kot člana preiskovalne komisije na podlagi člena zakona, za katerega je ustavno sodišče ugotovilo, da ni skladen z ustavo Republike Slovenije. Si morate misliti, ustava in zakon dovoljujeta slehernemu državljanu, vključno s poslanci, da smo delničari. Dokler vse to seveda javno, jasno in tudi transparentno poročamo protikorupcijski komisiji. Mi nismo nikoli sklicvali se ali pa kadarkoli iz katerihkoli komisij izločevali Matjaža Hana, ko je imel delnice pivovarne Laško. Niti ga nismo sprašvali, zakaj in kako jih ima. Pa še kakšen drug poslanc. Ustava in zakon dovoljujeta vsem državljanom, vključno s poslanci, da so delničari. Tudi v Novi Sloveniji so mnenja, da gre za nedemokratično rešitev komisije, ter da komisija postaja vedno večja farsa in se umika od namena, zaradi katerega je bila ustanovljena. Komisija je namenjena predvsem politiziranju, političnemu obračunavanju in ne tistemu, za kar je bila ustanovljena, to je ugotavljanju dejstev. V drugem krogu prič smo za pričo imenovali poslanske kolege iz poslanske skupine stranke SDS in sicer zato, ker imajo po javno dostopnih podatkih lastniške deleže v podjetjih, ki so v predmetu naše parlamentarne preiskave. Takšno dejanje, ki smo bili priča danes na preiskovalni komisiji, je nedopustno in samo predstavljate si lahko, če bi s tem tempom nadaljevali, bi lahko na koncu komisija nehala delovati, ker bi vse člane lahko določili kot priče. Zato bom na naslednji seji poslanske skupine Nove Slovenije poslanski skupini predlagal, ne vidim več smisla, da Nova Slovenija še sodeluje v tej preiskovalni komisiji in da iz te preiskovalne komisije tudi izstopi. V poslanski skupini SDS so pred nekaj tedni predlagali, da se preiskava razširi na financiranje kampanje politične stranke Gibanje Svoboda preko odlaskovega medijskega imperija, portala Necenzurirano in podjetja Vesne Vukovič. Do česar pa seveda ni prišlo. Že na zadnji seji preiskovalne komisije je bilo rečeno, da ni higienično, da bi Mojca Pašek Šetinc preiskovala svojo lastno stranko, da imamo tukaj veliko dela, da bo veliko dokumentacije, gradiva, papirjev in da ne moremo preiskovati še Gibanja Svobode in še ostalih medijev in da če želimo, da naj ustanovimo svojo preiskovalno komisijo. Gre za dejstvo, da preiskovalna komisija nima nobenih dokazov, ter da želijo s to potezo zgolj priti do transakcijskih računov nekaterih gospodarskih družb, ki nimajo nobene veze z državo. Zato gre tu po Mahničevem mnenju za eklatantno zlorabo preiskovalne komisije. To, čemur smo bili priča danes, samo nakazuje na dejstvo, da parlamentarna preiskovalna komisija nima nobenih konkretnih stvari, o katerih bi lahko razpolagala, razglabljala in jih pa seveda tudi povezala Slovensko demokratsko stranko. To, kar se gre Mojca Pašek Šetinc skupaj z Natašo Sukič in pa Sonibojem Knežakom, je nič drugega kot phishing, zlorabljanje zakonodaje, zlorabljanje parlamentarne preiskovalne komisije. Šetinc-Paškova je sicer burila duhove, še preden je z Robertom Golobom prestopila vrata državnega zbora. Je namreč žena Mileta Šetinca, znanega lobista tranzicijske levice, ki je svoj čas po RTV nastavljal levici lojalne kadre. Njeni prispevki so bili zato izrazito pristranski v levo, česar pa seveda ni nikoli priznala, saj se je predstavljala kot neodvisna novinarka.
Urad Republike Slovenije za makroekonomske analize in razvoj je v sedmem ekonomskem ogledalu predstavil številke, ki kažejo, da se nad Slovenijo zgrinjajo temni oblaki. UMAR tako svari pred poslabšenim gospodarskim obetom in izrazito negotovostjo v mednarodnem okolju ter potrošnjo gospodinstv pod naraščajočim vplivom cenovnih pritiskov. Obeti gospodarske rasti v evrskem območju se ob močnih inflacijskih pritiskih, energetski krizi in zaostrovanju denarne politike poslabšujejo. V Sloveniji se je vrednost kazalnika gospodarske klime septembra opazno znižala in bila pod dolgoletnim povprečjem. Inflacija je septembra znašala 10%, potrošnja gospodinstv pa je bila v poletnih mesecih podobna kot v drugem četrtletju, ko je že nekoliko upadla, vedno bolj pa jo zavirajo tudi cenovni pritiski, padanje kupne moči in večja previdnost potrošnikov. In kakšni so ukrepi vlade? Zvišanje davkov, uničenje normirancev, razveljavitev določb letošnje novele zakona o dohodnini, kar bo vse posledično vodilo v nižje plače in večje obremenitve dela. Iz Državne volilne komisije so sporočili, da je včeraj na prvi dan predčasnega glasovanja svojo voljo izrazilo 1,14% volilnih upravičencev. Je pa udeležba na prvi dan predčasnih volitev tokrat precej višja kot na zadnjih dvojih predsedniških volitvah. Pred 5 leti je namreč prvi dan predčasnega glasovanja na volišče prišlo 7750 oziroma 0,45% vseh volilnih upravičencev. Leta 2012 pa je prvi dan predčasno glasovalo 5396 volivk in volivcev oziroma 0,32% volivcev. Predčasno glasovanje na tokratnih predsedniških volitvah poteka še danes in v četrtek med 7. in 19. uro na 96 voliščih po Sloveniji. Volišča za predčasno glasovanje so praviloma vezana na okraj stalnega prebivališča z nekaterimi izjemami, kot je Ljubljana. Prijava za predčasno glasovanje sicer ni potrebna, volivec za glasovanje potrebuje le osebni dokument, s katerim lahko izkaže svojo identiteto. Je pa samo še danes možno oddati zahtevo za nekatere posebne oblike glasovanja, kot na primer glasovanje izven okraja stalnega prebivališča in glasovanje na domu zaradi bolezni. Enako velja tudi za Slovence s stalnim prebivališčem v tujini, ki bi svoj glas želeli oddati na volišču v Sloveniji. Po dolgi vladavini župana Zorana Jankovića se mu bo tokrat zamajal stolček na lokalnih volitvah, saj sta svojo kandidaturo napovedala tudi znana ljubljanska pediatrinja dr. Tina Bregant in borec za pravice otrok in družin Aleš Primc. V stranki Glas za otroke in družine so župansko kandidaturo in kandidatno listo stranke za člane mestnega sveta vložili danes popovdne, ko je predsednik Aleš Primc pred magistratom tudi predstavil svoj program. Ta obsega 10 točk. Poglejmo izjavo. Prva točka. V času draginje bomo zaščitili vse ljudi in družine, da jih ne bo zeblo in da ne bodo čutili pomankanja. Ljubljana bo solidarna in še posebej pozorna do ljudi z nizkimi dohodki in pokojninami. Zagotovili bomo, da bo vsak prebivalec Ljubljane imel dostop do družinskega oziroma osebnega zdravnika v bližini svojega doma. Napovedanih ukinitev nekaterih ambulant družinske medicine, na primer na Fužinah, v Šiški, ne bomo dopustili. Število ambulant družinske medicine je treba povečati, ne pa zmanjšati. Zagotovili bomo zaščito otrok v vrtcih in šolah, da jih ne bodo učili, kako spreminjati spol in spolno usmerjenost. Najemniki, ki živijo v občinskih stanovanjih, bodo imeli možnost odkupa občinskega stanovanja, v katerem živijo, in sicer na način, da se jim bo dosedanja najemnina, ki so jo dosedaj plačali, štela v kupnino, se pravi, za toliko se bo znižala kupnina stanovanja, koliko so dosedaj plačali najemnin. Prebivalcem Ljubljani bomo zagotovili brezplačno parkiranje na javnih površinah ob njihovih domovih, kjer je to mogoče, brez plačevanja parkirnin. Ljubljana bo otrokom, mladim in družinam najbolj naklonjeno mesto v Evropi. Občina bo aktivno sofinancirala projekte za namestitev dvigal v vse bloke in večnastropne hiše, ki jih še nimajo. Zgradili bomo omrežje zdravju prijaznih kolesarskih stez, ki ne bodo potekale ob najbolj prometnih cestah. Vzpostavili bomo hitro železnico, hitro mestno železnico, ki bo omogočila hiter in ekološki prevoz. In uvedli bomo participativni proračun, da bodo ljudje na za občino zavezujočih posvetovalnih referendumih sami odločali, katere investicije so ključne v njihovih soseskah.
Pred koncem še poglejmo, kaj se dogaja v Ukrajini. Vodja ukrajinskega operaterja jedrskih elektrarn Energoatom Petro Kotin je opozoril, da Rusi še vedno zadržujejo okoli 50 uslužbencev jedrske elektrarne Zaporožje. Od marca, ko so Rusi zasedli največji jedrski objekt v Evropi, so zajeli več kot 150 uslužbencev, med tem so jih več izpustili, vendar pa usoda nekaterih še vedno ni znana. Nekatere naj bi ubili, druge pa mučili. Rusi redno ugrabljajo zaposlene v Zaporožju. Taka je bila tudi usoda Igorja Muraševa, generalnega direktorja nuklearke, ki je bil izpuščen po pogajanjih Mednarodne agencije za jedrsko energijo in ruskih sil. Energoatom je Rusijo včeraj obdolžil ugrabitve dveh vodilnih delavcev jedrske elektrarne na jugu Ukrajine in hkrati Mednarodno agencijo za jedrsko energijo pozval k ukrepanju. Gre za vodjo informacijske tehnologije Olega Kostjukova in Olega Ošeka, pomočnika generalnega direktorja. Pred koncem novic pa se zaustavimo še pri vremenu. Pretekle dni nas je razvajalo sončno in za oktober razmeroma nadpovprečno toplo vreme. Ali bo tako tudi danes in v prihodnje, pa si poglejmo v napovedi. Po noči se bo oblačnost od vzhoda povečala. V notranjosti lahko pade kakšna kaplja dežja. Jutri bo zjutraj v notranjosti pretežno oblačno, več jasnine bo na Primorskem, kjer bo pihala šibka burja. Čez dan se bo delno razjasnilo. Jutranje temperature bodo od 5 do 11, najvišje dnevne od 15 do 18, na Primorskem pa do 23 stopinj Celzija. V petek bo zmerno do pretežno oblačno, jutro bo po nekaterih nižinah megleno. Pihati bo začel jugozahodnik. V soboto bo večinoma oblačno, na zahodu bo že zjutraj deževalo, dež pa se bo čez dan razširil na večji del države. Ob morju bo pihal jugo. To je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste novice spremljali v naši družbi na Nova24TV. Zopet se vidimo v večernih novicah, do takrat pa lep pozdrav.